Dobar dan, dobrodošli. Lepo pozdravljeni vsi skupaj. Tale dež nam je prinesel spremembe. Ne spremembe samo v lokaciji, ampak spremembe tudi na splošno. Suše tako vsaj v naravi ni več, je le še suša v naših denarnicah. Tega se vsi še preveč dobro zavedamo. Suša pa ni le v kmetijstvu in denarnicah, temveč je tudi v gospodarstvu, zdravstvu in kulturi. Zato mi dovolite, da predstavim našega gosta, gospoda Antona Komata, ki je strokovnjak, bom rekel, in že dolgoletni aktivist, tudi predavatelj, predvsem pa ga poznamo kot okoljevarstvenika. Gospod Nikolovski se je opravičil, ki naj bi predstavljal pač glasbenike oziroma kulturnike. Bi pa z veseljem naredil tukaj eno reklamo, da danes večer v KUD-u Franceta Prešerna tukaj v Ljubljani Dare Nikolovski začne recital z prevodom pesmi originalu. Prosim? V originalu. Se pravi, ni prevoda. Tu je še moja malenkost Nikola Frleta, jaz sem tudi član društva Duh časa. In veseli nas, da ste se pač odzvali našemu klicu, ker resnično mislimo, da je situacija v Sloveniji katastrofalna. Na vsakem koraku smo priča pri propadajočemu sistemu vrednot. Laži, korupcija, potikanja, kraje so se nastanila v čisto vse pore javnega in privatnega življenja. A na kje je treba potegniti črto? Ravno zato smo se različni posamezniki in nevladne organizacije odločili za vse slovenski filmski festival s provokativnim delovnim naslovom Zdaj pa dost. S festivalom za spremembe Zdaj pa dost želimo spodbuditi in pozvati posameznike, da skupaj prevzamemo pobudo in odgovornost in takoj začnemo delati korake proti svetlejši prihodnosti. Festival za družbene spremembe Zdaj pa dost je razdeljen na dva sklopa. Že danes se v 28 mestih po Sloveniji istočasno predvajajo filmi. Vse projekcije, ki so, bom rekel, pač na to temo, so brezplačni. Filmski sklop neodvisnega filma oziroma projekcije filmov potekajo istočasno na vseh lokacijah in so popolnoma brezplačne. Tematsko obarvani filmi so nekako eno vodilo, kako želimo pač na en zabaven in kratkočasen način informirati in ozavestiti javnost, tako o trenutnih težavah kot o aktualnih rešitvah. Drugi del festivala za družbene spremembe je pa nedeljsko druženje v Mariboru, Piranu in Ljubljani, kjer bodo predstavljene partnerske organizacije s svojimi programi, delovanjem in rezultati. Celodnevno nedeljsko dogajanje bo oplemeniteno z delavnicami, performansi in nastopi glasbenikov. Verjamemo, da bomo v nedeljo osvetlili pot k rešitvam in odprli prostor za debato. Cilj celotne akcije in festivala za družbene spremembe Zdaj pa dost je poklicati k sodelovanju vsakoga. Verjamemo, da odgovornost in poslanstvo nosilcev moči, da dvignejo svoj glas predvsem v imenu tisti, ki bodi si tega ne znajo ali ne morejo. Verjamemo, da prihaja čas sprememb in te spremembe prihajajo hitreje, kot bi si želeli. Želeli bi si, da te spremembe, ki prihajajo, nekako zavejo, bom rekel, med nami kot ena pozitivna zadeva, ker ravno to, da smo mehni, nam omogoča eno fleksibilnost. In glede na to, da ta čas sprememb prihaja hitro in da je ves proces precej intenzivnejši, kot smo si mislili, želimo čist na en korekten način upozoriti pravzaprav slovensko javnost, brez kjergakoli strahu, na stanje, ki je in stanje, ki še le bo, po drugi strani pa predstaviti ene rešitve, ki jih že zdaj imamo in so realne in so na poti do optimalnih. Ne? Mi verjamemo, da svet bo drugačen, da svet se bo spremenil in verjamemo, da ta svet prihaja. In pri vseh teh spremembah, ki se dogajajo, želimo samo to,
da jih delamo počasi in da jih delamo previdno. Se pravi, konkretno, če imamo zdaj problem z recesijo, ne rabimo hiteti v ene zadeve, da naredimo potem ene ad hoc rešitve in da se z vso silo zaletimo nepremišljeno v ene strategije, ampak da samo stanje mečko neutraliziramo. Da to hitrost, ki jo imamo, padanja bodi si vrednot družbenih, kot bom rekel, na ekonomskem področju, da vse skupaj mečkan zabremzamo, premislimo, v kjero smer gremo in se skupaj dogovorimo. Verjamo, da nov družbeni red prihaja, zdaj pa fajn bi bilo, da mi pri njemu sodelujemo. Tako da zaenkrat jaz bi se zahvalil za vašo pozornost. Če imate še kakšno vprašanja, je to zdaj prava točka, kjer jih lahko postavite. Pridružil se nam je tudi kolega Sašo Luznar, ki je pravzaprav predsednik tega prvega dela sklopa filmskega festivala in je odgovoren za filmske projekcije, medtem ko midva s kolegico Tejo sva bolj za nedeljski sklop, se pravi samo organizacijo oziroma potem tudi predstavitev nevladnih organizacij. Hvala za vaš čas. Ja, seveda, izvolite, spokojno. Hvala. No, smo nekako, nahajamo se v bližini spomenika Bonapartea, ki je v bistvu edini spomenik izven Francije v Sloveniji. To je zame neka velika simbolika, kajti, če se spomnimo gesla francoske revolucije, svoboda, enakost, bratstvo, in če pogledamo skozi zgodovino, kaj je od tega ostalo, lahko ugotovimo skozi razvoj Slovenije, da smo najprej imeli ponujeno enakost, pa je bila zlorabljena na en način, ta eksperiment ni uspel, potem smo zadnjih 20 let stopili v drugo iluzijo svobode, zdaj po 20 letih ugotavljamo, da je to bila velika iluzija, kajti je od te iluzije svobode nam je ostala samo izbira v megamarketih pa izbira televizijskih programov. Vse ostalo odločenja se odmikajo ljudi, torej nam ostane samo še tretja gesla francoske revolucije, ki ga je pa nujno izkoristiti, kajti ogrožena je dejansko obstoj civilizacije, ne samo skozi okoljske parametre, ampak tudi skozi človečnost in perspektive generacij, ki prihajajo, torej ostalo nam je samo še bratstvo. In to mislim, da je en oporni temelj, ki je verjetno tudi zadnja šansa zahodne civilizacije, da se pobere iz te slepe ulice. Jaz predlagam, da jemljamo to, kar se je dogajalo v zadnjih 20 let tudi v slovenskem prostoru, kot en zelo ponesrečen eksperiment in da je skrajen čas, da se iz tega eksperimenta nekaj naučimo in da gremo v to smer, da se obnovi tista najbolj žlahna stvar, ki jo je evropska civilizacija v zadnjih 50 letih prinesla na ta planet, to je socialna država in ta stopna demokracija, ki je bila v tistem času. Torej, mi danes lahko skupaj ugotavljamo, da je v tej demokraciji bore malo ostalo, da prehajamo v nek novi totalitarizem, ki ni po meri ljudi, torej je tisto, za kar se to gibanje, ali pa ta skupina ljudi, ki je vedno večja, zavzema je dobesedno obnova evropske demokracije, obnova najbolj žlahnih sporočil evropske civilizacije, kajti na tem tudi temelji prosperiteta in nadaljni razvoj. Vemo, da v tem svetu, kjer govorimo o kriznem dogajanju, torej v centru, v fokusu tega je ne bi bila finančna, gospodarska ali ekonomska kriza, to je samo eno od aspektov, ena od velikih posledic te zgrešene smeri neomejene gospodarske ali ekonomske ali finančne rasti, kajti poleg tega, teh gospodarskih težav imamo še velike težave z energetsko bazo civilizacije, kajti doba nafte se izteka, imamo grozečo prehransko krizo, ki je pred durmi, imamo tudi zdravstveno krizo, kajti vedno več je obolelih ljudi in jasno prihajajo še klimatske spremembe. Torej vidimo, da ves ta spektar nadlog niso same po sebi, pa niso posledice neke hudobne matere narave, ampak predvsem posledica enega zgrešenega koncepta, torej neoliberalnega koncepta kapitalizma, za katerega moramo randko priznati, da je zašel v slepo ulico in da je potrebno čim prej iz tega vlaka izstopiti ali pa ta vagon odklopiti, kamor Slovenci tako vedno radi neke zadnje vagone skačamo, ki nas potem nekam peljejo
v več ali manj v čudne vode. Skratka, gre za temeljito reformo v bistvu v smislu obrambe demokracije, obrambe temeljnih človekovih pravic, kot so pravica do zdravja, do dela, do zdrave hrane in do primerne energetske oskrbe in jasno vse skupaj temelji na obnovi, če hočemo vzdržati pritiske in speljati Slovenijo v vrnejšo prihodnost, temelji na obnovi lokalne ekonomije, torej da si priznamo, da je globalizacija kot taka bila v bistvu samo globalizacija velekapitala in kriminala, ker je v tej konsekvenci praktično enako, samo da ima velekapital kravate, kriminalci pa ne. In da je v bistvu povratek na lokalno raven tisto, kar nam lahko zagotovi varnost, s tem da jasno, da združimo vsa ta stara znanja, ki so jih naši predniki prinesli v ta zgodovinski prostor, znanje novejšim izpoznanjem znanosti. Da nam predolgo lahko zaključam s tem, da ostro oponiram razglašenim izjavam politikov, ki pravijo, da rabimo več znanja za večjo konkurenčnost. Veste, več znanja pomeni samo reprodukcijo obstoječega. Tisto, kar mi rabimo nova znanja, nova spoznanja, uporabo domišljije, torej tisto, kar res prinese razvoj, ne pa da klecamo na istem mestu in da rešujemo problem na način, ki ustvari še večje probleme. No in če govorimo o tej obsesiji s konkurenčnostjo, končna inštanca vsake konkurenčnosti je vojna. Mislim, da noben v Sloveniji si ne želi vojne. Torej bi lahko ta slogan ravno obrnili v drugo smer, torej rabimo več domišljije za velike spremembe, ki bodo peljale v prilagajanje človeške civilizacije tem vrednotam, ki so danes zatrte ali pa nasilno odstrajene iz bi rekel, prve lige zanimene ljudi. Skratka, jaz se ne bi strinil, da gremo z doktrino šoka, da zastraševanjem ljudi in izvajanjem nekih izrednih razmer, ki suspendirajo v bistvu nacionalno varnost državljanov, njihovo preživetveno kapaciteto in tudi možnosti rodov, ki šele prihajajo. To. Krasno. Boste kaj predstavili program, kako ste zasnovali sklop filmov, na kaj ste se nanašali in kaj je spremljevalni program k tem projekcijam? Mm-hmm. Na kratko, se ni treba vsak film posebej, ampak... Ja, lahko je. Ja, glede samega programa tega našega festivala je nekako v dveh sklopih. Se pravi, prve tri dni bomo imeli predvajanje dokumentarnih filmov v trenutno 28 mestih po Sloveniji. Se pravi, en film v vsakem mestu v istem času. Se pravi, ta del festivala je namenjen, se pravi, izobraževanju, osveščanju ljudi o problemih in o možnostih rešitvah, se pravi, možnih rešitvah. Drugi del festivala je pa nedeljski, se pravi, četrti dan, ki bo potekal na treh lokacijah, Piran, Maribor in Ljubljana, kjer pa bi radi združili te, bom rekel, nevladne organizacije, te vse ljudi, ki vejo, da je, bom rekel, nekaj narobe, se pravi, imajo dost, na to smo tudi apelirali, in probali v bistvu združiti jih nekako in jim tam podati informacije, kako lahko oni doprinesejo k temu, da bomo šli z našim razvojem oziroma da bomo šli z našo družbo v pravo smer naprej. V kratkem je to. Če se sam dotaknemo filmov na hiter, se pravi, trije dnevi so namensko v bistvu narejeni po enem sklopu, se pravi, prvi film je film Propad. Film pokaže, v bistvu, kjere so trenutno najbolj pereči problemi, pokaže v bistvu, kaj vse je narobe po domače. Potem drugi film, Jaz mem popravita svet, prav film o dveh aktivistih, kjer na hiter hočemo pokazati, da, bom rekel, ima vsak vseb tudi moč kaj spremeniti ali pa upozoriti na neke spremembe. In potem tretji dan, kombinacija, se pravi, kratkega filma o monetarnem sistemu, to je risanka ameriške sanje, in potem zadnji del, se pravi, Raja ali upostošenje, film projekta Venus, kjer pa se osredotoča na rešitve, se pravi, na možne, se pravi, odgovore na vsa ta vprašanja in na vse te krize in probleme.
Nikola, še mogoče. Ja. Spremljevalna projekta sta dva in sicer želimo si dobiti tudi več oziroma čim več življenjskih zgodb, zaradi tega bo na določenih mestih omogočeno, predvsem v zadnjih dveh dneh, snemanje oziroma izpoved življenjskih zgodb, zakaj je ljudem dovolj, česem je dost in s tem želimo pač čim več ljudi uspodbuditi, da sploh dobimo en feedback, kaj se dogaja v Sloveniji, da pridejo tja in da lahko povejo svoje mnenje, svojo življenjsko zgodbo, kaj se dogaja v njihovem življenju, kakšne težave njih pestijo. In seveda potem jih pozvati, da pridejo v nedeljo na eno simbolično podpisovanje, zdaj pa dost, ki smo ga zastavili tako, da bi bil za medije zanimiv tudi tako, da ko se podpišejo oni, bomo mi potem projecirali te podpise, ne konkretno, ampak pač računalniško, da se to projecira na fasado zgradbe in bo to tudi mogoče zanimivo v tem primeru, ki je, bom rekel, pa za medije mečkam bolj zanimiv. To je en simboličen podpis, zdaj pa dost, ni pravno obvezujoč, je pa, bom rekel, pač simbolično nekako podprt, ja, zdaj pa dost. Namen tega je, da se nekako preštejemo, da vidimo, koliko nasploh je, ki nam je dost. Potem pa opredelimo oziroma vidimo tudi preko teh življenjskih zgodb, česa nam je dost, kje so glavni epicentri teh problemov in naredimo potem konkretne akcije oziroma pa strategijo za naprej. Če lahko samo to dodam, da v bistvu gre za, tukaj ni to vprašanje tehnično-tehnološko vprašanje, kako iz tega, iz te slepe ulice, kamer je zatavala civilizacija, ampak gre za predvsem kulturno vprašanje, kajti gre za vprašanje kulture preživetja dobesedno. No in v tej točki potrebujemo afirmacijo ali pa aktualizacijo vseh potencialov v ljudjeh, torej skozi to aktivacijo na konkretnih projektnih izvedbah se lahko nekaj premakne naprej, zato sem prej omenil, da potrebujemo več domišljije, že velike spremembe. Ne. Torej nikakor ne smatramo in ostro zavračamo tudi to, da je politika lahko deluje samo znotraj političnih strank, kot se je zdaj uzurpirala v celotnem evropskem prostoru, predvsem pa v slovenskem, tako da imamo nek semen ničevosti, ki je ograjen od javnosti, ampak mislim, da je politika vsakašno javno delovanje, ne samo tisto, ki je znotraj nekih partitokracijskih struktur in zato je jasno ravno ta odprta fronta, ta dialog, ne nek družbeni dialog, izjemno pomemben, kajti skozi ta dialog bomo dobili tudi najboljše možne rešitve, zato bi samo dodal tole, ne, da tukaj naprej nekega programa po točkah dele ne boste najeli, ker bo ta program nastaja sprotno, je mečkan drugač, kot je bilo tisto gibanje enega procenta, ki so mu takoj očitali, kje pa imate program. To je gledanje, veste, napačno je to gledanje skozi oči nekih struktur, togih političnih hierarhij, ki vidimo, kam smo se pripeljali, ampak ravno to, da program nastaja skupaj z ljudmi, da se skupaj z ljudmi išče rešitve, je tisto, kar lahko privede do nekega večinskega konsenza v nekem narodu, kako bo šlo naprej. Želel bi tudi poudariti, mogoče samo še to bi dodal, da določene zadeve, ki jih ljudje ne poznajo, se pravi hidroponika, bo tam predstavljena in tudi tuje goste dobimo, konkretno iz Hrvaške. Tako da želimo pravzaprav spodbuditi to odprto debato, predloge, določene ideje in bom rekel pač, da se mnenja konc konca tudi krešejo, vidi se pa vse skupaj skozi rezultate. A ne? Ne gre se za to, kdo ima prav, pa kdo ima narobe, ampak če se nekaj v praksi pokaže za dobro in da ima boljše rezultate kot pač do zdaj delujoči sistemi ali pa metodike, pa v tem primeru treba pač te metode mečkam spremeniti. Ne? Mi napravimo, da imamo vse rešitve, imamo jih pa nekaj, zdijo se nam dobre, izzivamo pa pravzaprav vsakogar, da prinese, bom rekel, svoje deje, svoje kreacije, in tega mislim, da imamo v Sloveniji ogromno in s to mečkeno državico, ki jo imamo, ki je v tej krizi, imamo možnost, ravno zaradi tega, ker smo mehni, precej hitro narediti ta preskok in se hitro obrniti, ker hitro smo prišli v recesijo, jaz mislim, da lahko zaradi tega tudi, ker smo to fleksibilni in iznajdljivi, hitro iz nje izstopimo.
Obnova ali pa vrnejša pot bo tlakovana predvsem v utrjevanju te razrušene socialne mreže, ki jo Slovenci poznamo skozi zgodovino, ki je bila vedno močna in nam je omogočila preživeti tudi v najtežjih časih. Torej jasno, ta pogled neoliberalni, ki je bil prevladujoč, je zamenil to družbo v prah posameznikov, v prah individualistov, ki so nemočni, s katerimi se lahko manipulira. Jasno, če hočemo prenovo narediti, je treba splesti nazaj socialno mrežo. Torej, kako se gremo, paradoks je, da se gremo globalizacijo, ob enem pa soseda ne poznamo ali pa se z njimi sploh ne pogovarjamo. Ne? Torej, ravno ta povratek na lokalno raven in tudi jasno preko tega nova lokalne ekonomije, ne? Da vse tisto, kar je ustvarjeno na lokalni ravni, na skrajšanih poteh, ustane tudi ta denar več ali manj lokalni skupnosti in s tem bogati. Ne? S tem, da smo dopustili neomejen vdor v bistvu tujega kapitala, ki nam je uničil in proizvodno in kmetijstvo in prehrano in samo oskrbo in tako naprej, če bi šlo še nadaljne korake, nas čaka samo še razprodaja vsega tistega naravnega bogatstva, ki ga Slovenija še ima, torej voda in gozdov, oziroma lesne biomase in potem nam ostane praktično samo še roke za fizične delavce in možgani za intelektualce in očitno zaprt prostor za delovna mesta tukaj. Torej, ne moramo več govoriti o kjerikoli perspektivi. Zato je jasno ta obnova lokalne skupnosti in lokalne ekonomije izjemno pomembna za preživetje celotnega naroda. Pa jaz mogoče samo zaključek še povedal, glede na to, da smo zdaj govorili veliko o lokalnih zadevah, o decentralizaciji znotraj Slovenije in samo skrbi, kar definitivno mi vse podpiramo, po drugi strani pa imamo željo, se pravi, gledati tudi naprej, gledati ven, se pravi, izven meja sam Slovenije. Mislimo, da pač z to našo tehnološkim razvojem, ki je trenutno prisoten, smo povezani v eno globalno vas, in radi bi v bistvu te ideje na ta način, ki jih mi širimo, širili tudi druge, tako da za drugo leto se nekako že planira podoben festival v mestih tudi izven Slovenije, se pravi, da bi poskušali zadevo razširiti, še posebej, bom rekel, po deželah bivše Jugoslavije, kjer je politika naredila zelo hitro razcep, mi bi ga pa zdaj nekako želeli počas na eni drugačni ravni združiti spet ljudi skupaj, ker mislim, da ljudje med sabo se nismo nikoli kaj preveč sovražali oziroma imeli neke zamere en do drugega, na tem, ker politika pa zna zadeve zelo hitro obrniti. Tako da mogoče tudi to gledamo dolgoročno in tudi navzven.